Klapa na štore, ne? Ko bi vidva? Ko bi vidva? Neč ne sama parkirala, v redu je, kar zvihtite. A pa sta pa čakala, da so, cakala, da smo mi vse, pa čakala, pa se ni bila pecena. Pa sem pa vlastno klica rekla, čuj, veš, polone še ni ven, bo še kar trajal. Oh, gremo mi dva raj, tamle, na pijačo, valj, ne?